Zdravo, tukaj je Retro Lover. Ooh, yeah. Kot veste, z Bobijem ljubiva staro tehnologijo. Walkie-talkie. Kasete. Da mogoče... Pozabil sem ga nahraniti. Kdaj si ga pa nazadnje? V soboto. Vse to ni tako problem. Leto 98! O, Bobi. No, zagotovo pa niste vedeli, da obožujeva tudi starinske kletvice. Danes vam jih bova nekaj predstavila in pokazala, kje jih lahko uporabite. Da ne boste vedno govorili samo... Ne odziva se! Sto kosmatih bundes frizur! To ja. Če imate prijatelje, ki radi zamujajo... To imam pa res rad. Potem lahko uporabite tole kletvico za blago neočakanost. Bobi, kje si pa bil? Oprosti, v trgovini sem čakal eno uro v vrsti. Ja, zakaj me pa nisi poklical? Kruh salama, če sem brmražen. Kruh pa salama? Bobi! Če ste Štajerc, lahko nekomu zabrusite tole. Daj sem da. Pa če hočem videti, če se bo da Kardashian spobota... Jaz pa hočem gledati seks v mestu. Ma Franc te gleda, Silvester. Kaj? Franc, ti si tudi le. Če kdo reče kaj neprimernega, mu lahko vrnete s tole kletvico. Bi morda še malo vina, Bobi? Ja, lepo prosim, Silvester. Uh-huh. Ja, bježeš, ne? Bobi, obriši si šobe. Če bo znati koga, ki počne neumnosti. Uh-huh. Ga lahko okarate takole. Ma, Bobi, no, pazi, skor bi me v kost taknil. Ne delaj tako, kot da bi kon v senco ritel. Pa brez zamere, gospa kon. To je bilo nekaj klenih slovenskih kletvic za vsak dan uporabo. Easy peasy! Še več jih lahko najdete v prostem slovarju žive slovenščine, razvezani jezik. Dela! Ježišna!